Drage gledalke in gledalci, če rečemo via, lahko rečemo samo še vaja ven. No, pa ni temu tako. Janez Vipotnik je pravzaprav prvi mož podjetja via, katerega danes predstavljamo. Ne samo predstavljamo, za nama Janez je ena krasna trgovina, ki privablja Slovence od vse povsod in eden prvih čevomatov. Ja, tako je. Eden prvih čevomatov v Sloveniji ali pa na svetu. Pravzaprav je to bila pogruntavščina, verjetno zaradi ponudbe, ker mnogi, ki delajo koline, se sred noči spomnijo, da pa nekaj manjka. Točno tako. Potem so pa prišli pa zvonili. Našimali nekaj. Nekaj, da lahko si sami postrežejo tudi v katerikoli uri. Tole pa je seveda bogato znanje vas, vaših projektantov, projektne službe in sodelavcev. Lahko vam povem tako z prve roke. Sem rekel, zakaj pa jaz ne bi imel za moj žar doma, ko prijatelje povabimo, pa kaj na žar vržemo, eno dobro Rosfrej ploščo. No, ko sva se z Janezem spoznala, je bila beseda da besedo in žar plošča je nastala. Zdaj si po novem lahko žar plošče naročite tudi vi, samo skočite na spletno stran via.si in naročilo pošljite z dimenzijami in vsemi ostalimi stvarmi. Lahko jih poiščete tudi na socialnih omrežjih ali pa enostavno pokličete na telefonsko številko, ki je navedena v tem oglasu spodaj. Potem pa vam želimo predvsem dober tek. Mi dva pa se od te tradicije izdelovanja in oksizdelkov v podjetju Via v Gotovljah pri Žalcu počasi seliva na profesionalni del. V naslednjem delu boste spoznali nekaj, s čimer se dobro napolni vsa črevesja.